11. Evropsko prvenstvo v futsalu, prvi dogodek takšnega ranga v Sloveniji, je zadetek upal na vseh pogledih. Ob novem uspehu Slovenije veseli predvsem zanimanje gledalcev, ki prihajajo v Stožice. Futsal kot šport se pri nas razvija, je sicer še na začetkih, ampak vedno bolj popularen. Dvorana ni samevala niti na prvi prost dan, saj je na prizorišču bojev za naslov evropskega prvaka potekala nova akcija iz projekta Nogomet za vse. Komu je bil namenjen dan? Namenjen je, da vsi tisti, ki spremljajo, ki so spremljali po televiziji te zadeve, ki jim je bilo všeč, da tudi preizkusijo ta igrišče, ki je profesionalen, ki ga ne vidiš vsak dan, ki ne moreš igrati zmeraj in da otroci podoživijo malo to profesionalno vzdušje samega futsala. Tako kot vidim, tako kot opazujem, jaz mislim, da je kar nekaj klubov, ki delajo s tem mladim kadrom in jaz upam, da jih bo potem prvenstvo še več. Selektor je imel kaj videti, ne samo množičnosti, ampak tudi prave futsal poteze. Vsi od najmlajših do najstarejših, od aktivnih igralcev do veteranov so na prizorišču prvenstva dobili dodatno energijo. Danes pa sem prišli, da je čas, da smo tle igrali, ko igra slovenska reprezentanca. In to je odslej reprezentanca z obrazi, imeni in priimki tudi za širšo javnost. Otroci ne poznajo več samo Mesija, Ronalda in Oblaka, ampak znajo sestaviti tudi ekipo selektorja Dobovičnika. Puškar, potem Alen Fetič, Igor Usredkar, Totoškovič, Fideršek, Vrhovec, ja, potem Čeh. Za marsikoga bo morda prav po zaslugi evra v Stožicah futsal odslej prva športna izbira, tudi med travnikom in parketom. Raje bi pa futsal. Boljše manjše igrišče je lažje braniti kot na to velikem igrišču. Futsal mi je zelo všeč, ker je hitra igra, je 90% brez žoge, se pravi, da se moraš hitro odkrivati. Pa se da več golov kot na velikem nogometu. Všeč mi je, zabavam se v nogometu, pa tudi s puncami dosta, kot igram. Priložnosti niso zamudile niti dijakinje nogometnega oddelka gimnazije Šiška oziroma futsal reprezentantke. Vesela sem, da smo imeli zdaj to možnost, da smo tudi mi se pokazali in odigrali eno tekmo med sobo. Na modri podlagi, na kateri preigravajo Ricardinho, Osredkar, Miguelin in drugi mojstri evropskega futsala, so se z navdušenjem preizkusili tudi nogometaši specialne olimpijade ter policijski ekipi iz Celja in Brežic. Združili smo eno paleto nekih ljudi, ki si z nogometom izboljšuje življenje, kar je tudi slogan nogometne zveze. In tako prvenstvo je sigurno velika, velika priložnost, da nogomet postavimo v ospredje tudi v družbi. Vrhunec pa tekma nekdanjih reprezentantov, ki so orali ledino slovenskega preboja v futsal Evropo. Srečali sta se generacija 1995 in reprezentanca, ki je leta 2003 Slovenija zapisala v zgodovino evropskih prvenstev. Spet srečati svoje stare prijatelje, svoje reprezentante, to je nekaj neprecenljivega. Obudili so se spomini, vrnila so se spet tista čustva pionirska in res sem srečen, da smo lahko tudi tole izvedli. Super spomin. Lahko bi rekel, da svaka čast Duletu Razbočko, da je to organiziral. Že sobotno srečanje naše, pa potem ogled skupno, je bilo res en doživetje. Nekateri nisem videl 10 in več let. Takrat, ko sem jaz začenil, so te fantje bili v najboljših letih, jaz sem jih gledal. Nekateri so bili moji vzorniki, tako da lepo jih je bilo videti. Kaj pa sama tekma? Izid ni bil pomemben, ampak nekaj naboja je seveda bilo. Mislim, da smo bili boljši, ampak mladost je prevladovala. Mile se ni menil in to je odločilo v današnji tekmi. Drugač pa taktično smo bili bolj zreli, ampak smo malo starejši par deset let. Idejni vodja tega dela dogodka ostaja optimist. Upam, da najdemo neko tako zgodbo, da bomo lahko razvijali ta futsal naprej. Ker bi bila res škoda, glede na vso euforijo, ki poteka zdajle, da to zamre, kako imamo že primere iz Beograda, iz Zagreba in tako naprej. Naj bo torej 11. evropsko prvenstvo nov pozitivni menik slovenskega futsala.